Jaz sem. Jaz ne vem, če se mi da danes še ven hodati, ko smo šele zdaj končali. Ja, kaj pa, če jaz pol uletim do tebe? Jaz bom čez ene 10-15 minut dan, pol pa ulet. Ok, dober, daj, vidimo. Čau. Živjo? Kaj pa vi delate tukaj? Prosim? Ja, sprašujem, kaj delate tukaj? Jemo večerjo, a vam lahko kako pomagam? Aha, je to kakšna fora ali pa kaj? Kakšna fora? Ja, sedite za mojo mizo pa jeste večerjo, to je vam smešno ali kaj? Gospodična, ste vi malo zašla slučajno? To je moj flat. Jaz tukaj že 3 leta živim. Kaj se greste? Lucija, poj portarela bimba a leto, per piacere. Hvala. Tjaž, živo. Anja. Me veseli, Anja. Te lahko tikam? Okay. Povej, kaj se zdaj tukaj dogaja? Kako, kaj se tukaj dogaja? Sedite tukaj za mojo mizo in jeste večerjo in vidim, da se ne date nekaj ful motati pri temu, a ne? To je naš dom. Mi tukaj že 5 let živimo. Si ne moram verjeti. Jaz bom poklicala policijo. Veš kaj, ja, bova poklicala policijo. No, kar poklič mi, boš naredil uslugo. Glej, tukaj so rože, ki mi jih je včeraj mami kupila. Okay. Tam so supergi, poglej, tam uni škatli, tam so moje vanske. Pust me na miru. Nisem prefuknjena, stari. Včeraj sem bila v trgovini, sem kupila banance. Poglej, tle, v hladilniku, evo. Banance. Čoko banance. Valjda je nedosegljiv. Kdo? Lastnik tega stanovanja. A daš meni, da jaz svojega pokličem? Deno! Pet, pet, osem, šest. Številka trenutno ni dosegljiva. Prosimo, poskusite kasneje. Jaz ne vem, kako ne ti še dokažem. Hm? Glej, tukaj imaš račune, ki sem jih danes plačala. Kaj hočeš videti? Ha? Lej, tukaj imaš elektriko, poglej si lepo ime, priimek, flat.
Tukaj imaš vodo, tle je internet. Puoi chiamare già questa cazzo di polizia? Tri leta živiš v Ljubljani, a? Klo, vse kul. Mare? Se ne da poznava. Pa kako če se poznava, si samo sosed. Kva ti je? Pa kva ti je? Koliko so ti plačali? Stari, nekaj me tako gledat, no, kva ti je? Čujo. O, Mare. Čau. Kaj se pa kle dogaja? Tole je že 12. obravnava. 12. že sedimo za tole mizo. Vedno isti dokazi. Vedno isti... Thank you.